Ja, kot strela iz jasnega, je prišla na dan novica, da je odpadla glavna borba večera na Valhalla Fight Night 6. Odpadel je Mihaj Simeon, tako da je Tadej Dajčman ostal brez nasprotnika, ampak Nec Priložnik in sodelavci so hitro našli zamenjavo in sestavili, vsaj po mojem mnenju, še bolj zanimivo borbo. Glavna borba večera zdaj bo Tadej Dajčman proti slovenskemu rokiju Miranu Fabijanu. Tadej, Miran, pozdravljena. Zdrav. Tadej, pa da najprej dam besedo tebi, ker si bil predviden kot glavna borba večera. Kako si se odzval, ko si izvedel, da je Simeon odpadel, in kakšna je bila reakcija, ko si slišal, da ti za tekmeca ponujajo Mirana Fabijana? Ja, jebeno je bilo. Najprej valjda. Pač pripravljen sem bil na Simeona, tam vse, na borbo na tleh, neke takedowne, prevente, vse to, da pač valjda, neki plan si narediš, kako boš delal, pol pa javi, nec, ja, pizda, zbolel je. Ja, okej. Okay. Koga zdaj? Pol ono, zem, ja, opcija, vaka, onaka, nič pametnega, na koncu reče, ajde, Mira, dobiš Mirana, to je to. Prvo valjda, veš, jaz, ne vem, slovenska legenda, recimo Kajana, to ni kar tak, no. Sem rabo nekaj časa, da sem premislil, ampak pol suvereno, gremo v borbo. Jaz mislim, da še bolj zanimiva borba, kot bi bila drugače, tako da za gledalce itak topno. Si kot domač borec na domačem dogodku borba večera čutil tudi neko dolžnost, da imaš borbo, da borba ni odpovedana, da vseeno si čutil dolžnost do gledalcev, da nastopiš na tem dogodku? Definitivno sem pač, je neka, ne vem, ne bi bilo dobro, v glavnem, če ne bi mogel imeti borbe, ipak sem prodal ogromno kart, dosti ljudi je reklo, da me pride gledati, podpirati, tako da definitivno ne bi bilo dobro, če ne bi sprejel borbe, tak za dogodek, kot za mene, za vse skup, tako da neka dožnost je bila, sem čutil neko dožnost, da moram sprejeti borbo, v vsakem primeru, ja. Miran, prej sva se šalila. V življenju so gotove tri stvari. Davki, smrt in da bo Miran Fabijan sprejel katerokoli borbo. Ja, pa še se veste, ne. Čez celo kariero sem dokazoval, da me izzival ni strah. Zaradi tega mi nekateri rečejo legenda. Tadej bom pa rekel, da ne razmišlja o legendi. Ker legenda ga bo v petek ob okoli 11. ure probavljeno kautirati. Legenda ti je najhujši nasprotnik trenutno v tvojem življenju in razmišljaj samo o tem, ko se boš izognil nokauta, ker jaz verjamem, jaz poštujem vsega nasprotnika, ampak dan pred fajtam in na dan fajta jaz fanta ne pogledam oči, jaz fanta sovražim in jaz grem vse na to, da fanta eliminiram. Tako da zdaj si tam nasprotnik ti in če sva se še v sobotu pogovarjala zelo prijateljsko, ti povem, da od tega momenta naprej, ko sem jaz prej v borbu s tabo, si ti samo eden človek, ki ga moram jaz nokautirati. In res ti predlagam spoštovanje, na začetki fajta pozdrav, in to je vse spoštovanje, kar boš dobil od mene. Po fajtu, moram vas spet, do fajta, prijatelj, nisi prijatelj, ampak si moj največji sovražnik. Tako da od tega sekunde naprej pozabi na legendo, pozabi na slovenskega rokija, imej v mislih Mirana in išči, kako boš ušel v nokautu, ker jaz ti povem, ti garantiram, da jaz bom naredil vse za to, da te v prvi rundi zložim dol na pot. Mislim, da ni straha glede tega. Definitivno grem v borbo več kot 100% pripravljen. Priprave so bile itak top. Fizična pripravljenost je na vrhuncu. Psihično sem se tudi pripravil že zdaj, tudi na tebe, tako da ni straha, da bi te lahkega dela ne boš imel ti, verjamem, da tudi ne jaz, ampak verjamem, da grem jaz mogoče še z večjo željo proti zmagi, no, tako da. To je to. Se pravi, ljudje bojo prišli, bili dva fanta, ki želista zmagati in na koncu bom zmagal jaz. In ljudje bojo navijali. Tudi Maribor, vabljeni pogledati Fabijana in Dajčmana, fajt bo dober, samo roko bojo dvigali za vas, v tistem momentu napačnemu fantu. Fanta, oba sta dejala, da sta se pripravljala na drugačne tekmece, na tekmeca, ki sta nekako gradila tudi taktiko na to, da bi vam poskušala spraviti v parter. Sedaj pa vse na papirju deluje to kot bolj borba v stoje. Tadej, ne, ne. Tadej bo sigurno.
Tadej bo sigurno iskal parter, to je da jaz garantiram. Tadej bo kužen človek v puščavi. Iskal parter in molil Boga, da gre borba v parter. Ker na nogah, če misli, da lahko na nogah z mano, ala mu vera. Ja, Miren, ti si 4 leta nazaj, mislim, da si imel zadnjo borbo, če se prav spomnim. 70 borb. Ti koliko? 7-8. 70 borb. Ja, samo jaz sem od malega karate treniral. Imam jaz tudi izkušnje, brez skrbi. 70 borb. Za vsako borbo, 3 tedne sparingov, vsaki dan, 15 let, 5 rund kolebnice, vsaki dan, 15 let, 5 rund žalov, vsaki dan, 5 rund vreče, vsaki dan kondicijski treningi, tisoč in tisoč kilometrov, karkoli boš naredil v ringu, tadej, sem jaz že videl, karkoli mi bo zadelo v ringu, sem jaz že me že zadelo. 3 mesece nazaj 120, si... 120 kil te je polovilo že. Tisti fajt, ki si danes študiral, ne? Tisti fajt, ki si danes gledal, si strata tam, ne? Ki si ga, če si kukul, jaz si ga gledal 10krat. Tisti dan so me klicali, v četrtek so me klicali. V največjih problemah sem bil v življenju. Nisem treniral, v četrtek so me klicali, ti povej lahko tada je vidljiv. V sobotu sem šel na fajt. 128 kilo imel iz strate. Izica. Crknjen brez treninga. Obljubim ti, da je tu resnica, kar sem ti rekel. Četrtek me je klicala Natalija iz Feje. V petek sem bil na letalju, v sobotu sem imel fight. Brez enega treninga. V kotu mi je bil prijatelj, ki je trener ni mogel iti, ki ni imel časa, ki ni, ni rezerviral. Izkušnje. Zapomni si to, kad sem pa treniral, spariral, izkušnje. Ne rečem, da bo lahko, ne bo lahko, ampak sem prepričan tu, da na nogah nemaš šanse z mano. Na nogah se boš zbudil. Na nogah se boš zbudil in ti bo govorili, kaj se je zgodilo. Na nogah. Parter, tam, tri leta zdaj intenzivno delam parter. Nisem tam, nisem Gracie, ampak se znajdem, tako da lej, ti pravim, puščavnik išče vodu, ti išči parter. Ja, bomo videli. Okay. Mogoče si se boril, veš, to je drugo, kickbox, kajana, to lahko delaš ti tam, pa klinč notri iščeš tu, jaz imam karate, drugačen stil, ni to isto, drugače je to, seš videl. 70 fajtov. Prejamem. Karkoli boš naredil, jaz sem to že doživel. Ok, se bomo videli v petek. Točno to. Tadej, na papirju je nekako najlažja pot do zmage spraviti Mirana v parter. Bo tudi to nekako, vem, da ne boš razkriv, ampak je nekako na papirju tudi po tvojem mnenju to najlažje pot do zmage. Definitivno je. Zdaj, Miran je imel 2 borbe v MMA, pač samo jaz zdaj treniram MMA, ne vem, že 6-7 let. Delam bolj ko ne samo to, pač ogromno tega, ker pač je, mi je to manjkalo prej od karateja, tako da definitivno je to neka moja prednost, ki jo lahko, pač, če bo treba, itak bom izkoristil, no, ampak pač se pa ne bojim borbe, ne stoje, definitivno pa tudi ne borbe na tleh, tako da. Stoje se bojiš. Na parterju vem, da se ne bojiš, niti jaz se ne bojim, ampak ti se stoje bojiš. To je fiks. Znači, gledalci v Mariboru, če ta dej ne bo iskal parterja, ne vem, se jaz ne kličem več Miran. Fanta, to je borba, ki kljub vsemu, da je bila takole na hitro sestavljanja in je zelo zanimiva, tudi obema veliko prinaša. Tadej, v primeru tvoje zmage, ne glede na to, da je Miran kickbokser vse takole bil pred tem, ti prinaša zmago nad, kot si dejal prej sam, legendo. Miran, če pa zmagaš ti, pa si zmagal legitimnega težkaša, ki spada med najboljše v Evropi. Dobro, ti moraš reči, da jaz prej sem se boril za to, da pa nekoga premagal in to. Jaz danes grem popolnoma neobremenjen v fight, jaz se borim za to, ker v tem uživam. Zdaj sem otroci prosili, da bi se boril. Če me otroci ne prosili, jaz res da ne bi šel v event. Užival sem v nekem treningu, spet se počutim malo živega, spet ta pozornost. Spoznal sem ogromno novih ljudi, tudi tada jaz sem spoznal na tiskovni konferenci. Je nov človek, tudi njegov tim, super dečki. Spet se dogaja, no? Spet se res življenje razvija v to pravo smer. Tako da, kako bo naprej, ne vem. Sigurno poraz od tada bi bil pač poraz. Ampak jaz vam povem, da sem sprejemal iz zmage in poraze nekako enako, enako mirno navdušen ali pa žalosti. Vedno rečem vsem fantam, tudi Tadeju bom povedal, pa vsem mladim fantam, zmaga ali poraz, razlika je lahko samo en dan. Zmago tisti dan slaviš, po porazu si tisti dan žalosten. Tu soboto je fajt, zdaj bo v petek, v soboto je fajt, v nedelju si lahko žalosten, pa vesel v podeljek, ki treba iti delat, i treba iti analizirati fajt in popravljati napake, ker tudi, ker zmagaš, nadiš napake. Ne? In ni,
ti si zmagal, bodi vesel en dan, v ponedeljek v telovadnici popravljati napake, ker v fajtu vedno narediš napake in to je treba popravljati. In če bom definitivno zmagal, bom vesel, ker zmagal bom, ampak da bom zdaj nekaj skakal in se veselil, tega ne vidim, šel bom v telovadnico in delal naprej, če se bom odločil še zaboriti. Bom pa v primeru poraza, bom pa sigurno še ne delal še en fajt. Zdaj, če zmagam, bom videl, kako bo, če pa zgubim, je pa to 100%, da se bom še boril. Tadej, se bo Miran še boril? Bo se, definitivno se bo. Povejte, da je tudi tebi, kaj bi zmaga, recimo proti Mirano Fabijanu, ti pomenila. Zagotovo si, ko si bil mlajši, spremljal tudi njegove borbe, ko si začenjal s kariero, zagotovo spremljal njegove borbe v drugih organizacijah, videl, kako se je ospenjal tudi po tej kickbokserski lestvici. Ja, definitivno, pač je za, po moje zelo visoko rangiran, mogoče zdaj pač ni več toliko v športu, ampak prej je bil pa en boljših kickbokserov nasploh, tako da mislim, da to je pač za zmago nad njim pač pridobim ogromno lahko, ker je vseeno zelo dober borec, daleč od tega, da bi pač to bil, bilo pa kakim pogojem za podcenjevanje, tako da oporaz za niti več ne razmišljam, tako da. To je edina prava pot. Ne razmišljam o porazu, ne razmišljam o znači, samo gremo bati na sredinu, a in na konci bo zmagal Fabijan. Aha, ja, ja. Mogoče pred leti. Bomo videli. Panta, ne da odštevamo dneve do Valhale, lahko rečemo odštevamo ure do začetka dogodka. Vstopnic več ni veliko. Dajte za konec povedati gledalcem, glavni razlog, zakaj morajo enostavno kupiti še preostale vstopnice, če še nima vstopnice in zakaj morajo ta dogodek si priti pogledati? Po moje je zdaj to ravno, evo, to, kar so Valhalla, kar so napisali na Instagramu, the biggest, the baddest fight. Mislim, da bo to borba res, ono, brutalna za pogledati. Plan je v ringu, tak da, to bo to zamudil, si je sam kriv, jevi ga. V glavnem, jedan prvi, ko sem tako na prvem eventu, 15 let nazaj, main event, prvič, ker je bila kletka v Sloveniji, sem bil main event s Bojanom Kosednarjem. Še danes se govori o tej borbi, ker je bila atraktivna borba, šla in do točke, bilo je dve rundi batin. In zdaj vam povem nekaj, Fabijan bo pršel isto lačen, ko je bil takrat, ker je imel 20 let pri Kosednarju, bolj pripravljen, bolj izkušen in jaz verjamem, da se je tudi tudi pripravil, ker se bori pred svojimi publiku, jaz verjamem, da bo tadeja publika nosila, mene bo itak, tako da pridite si pogledati, ker bova dva super pravljena borca dala vse od sebe in na koncu bo zmagal Fabijan. Red leto bi, ja. Fanta, najlepša hvala, ne samo v mojem imenu, mislim, da govorimo o imenu vseh ljubiteljev mešanih bolnih veščin v Sloveniji, da sta sprejela seveda to borbo in da bosta tole borbo izvedla v dvorani Tabor, jaz sem pripričan, da bo zares izjemna. Dobro, jaz sem vam zahvalil organizatorju, da je to spelil. Zahvalil sem tebi za intervju. Tadej, hvala, ki si borbo sprejel. Zdaj do petka zvečer sa sovražnika, pa baš napanel v pijaču, ok? Ajde, dobro, treniraj se. Ja, tudi jaz. Hvala Nejco, da se je trudil, da je vse to zrihtal, tako, kak je bilo treba. Korektno, tako da. Res vabljeni vsi, no, še enkrat. Obvezno. Fante, pete kupiti karte, dokler so te event bo razprodan. Prvo dan. Fanta, še enkrat hvala. Vzemite si čas, počnite za tole borbo, ker jaz sem prepričan, da ne bo lahka. Vsi gledalci pa seveda bodite z nami v petek ob 20. v dvorani Tabor na Valhali Fight Night. Ajde. Čau. Fanta, hvala lepa. Se vidimo v petek. Miran.